Sicer pa je prav zdaj najprimernejši čas za prestajanje zapornih kazni. Vlada je namreč razrešila direktorja uprave za izvrševanje kazenskih sankcij, po domače šefa zaporov Jožeta Podržaja. Vlada, zakaj? Poglejmo, kaj je odneslo Podržaja. Sramoten dvojni pobeg iz koprskega zapora, pa napad zapornika z nožem na paznika na Dobu in še konflikt s sindikatom zahtevajo namreč ovajanje. Dobro, 3 stvari, kaj? Ampak v teh težkih časih, ko je za odstop dovolj 10 dek posebne, vsaka napaka šteje. Je pa res, da je bil Podržaj že po priimku idealen šef zaporov. Edini primernejši priimki so Pridržaj, Zadržaj, Kehar in Čuzar. Vprašanje je tudi, kdo bi Podržaja lahko nadomestil na tej poziciji. Ljudi, ki zelo dobro poznajo razmere v slovenskih zaporih in se hkrati radi kregajo s sindikati, vseeno ni na pretek. Ampak, a ste opazili, da so pri nas priimki ljudi iz politike dostikrat kar mal preveč opisni? Kaj da bi gledal neko čudno politično verzijo naše male klinike? Dajte pomisliti, en naših glavnih ekonomistov in podpredsednik Evropske investicijske banke, nekdanji premier in nekdanji finančni minister, se piše Rop. Šef sindikatov javnega sektorja je Počivalšek. Eto naključje. No in ko smo že pri sindikatih, kaj ti pravijo o ravnokar odletelem glavnemu zaporodajalcu? Podržaj je bil vse od prvega škandala prednovoletnega spektakularnega pobega iz Kopra v odprtem konfliktu s sindikatom paznikov in predvsem z njegovim predsednikom Frančiškom Verkom. Pazniki in Verk niso hoteli prevzeti krivde za napake v kadrovsko podhranjenem sistemu pod Podržajevim vodstvom. Pravilno, da se sindikat ne da. In kar se tiče tistega pobega iz koprskega zapora, tega pazniki res niso mogli preprečiti. Ta pobeg je bil naštudiran v nulo. 3 mesece sta ga tipa planirala. V tetrapaku mleka sta imela skrito žago za železo. A veste, kako moralo to boleti vsakič, ko je kdo od njih naredil požirk mleka? Kako je to bolelo? Dobro, res je, da bi pazniki lahko posumili, da se tukaj nekaj dogaja. Tudi če imaš trajno mleko, ga ne moreš imeti na sobni temperaturi 3 mesece. Kaj so mislili, da delata? Domač zaporniški jogurt ali kaj? No, potem, ko sta zapornika prežagala rešetke na oknu, sta pobegnila tako, da sta čez bodečo žico na ograji položila jogi in nepoškodovana preplezala na drugo stran. Kar je bila vrhunska taktika pobega in hkrati najboljša reklama za Dormeo vseh cajtov. Dormeo za nepoškodovane zapornike in naspane paznike. Dormeo. Minuli vikend pa je slovensko glasbeno sceno pretresla še ena edicija izbora za pesem Evrovizije, po domače Ema, ki v našem medijskem prostoru predstavlja glasbeni ekvivalent influencerke Denise Dame. Spremljamo jo samo zato, da jo lahko šimfamo. Tudi letos škandala željno občinstvo ni ostalo razočarano, saj je ob razglasitvi zmagovalcev lanskoletna zmagovalka Lea Sirk izjavila in citiram: "Pa ne morem fucking verjeti." Kar je absolutno neprimerna izjava za javno televizijo in tudi absolutno najboljši opis celotnega večera. Lea, čist razumem, kako se počutiš. Tudi jaz ne morem fucking verjeti. Ne morem fucking verjeti, da vsi govorijo o besedah Lea Sirk, nihče pa ne omenja, da je tretja uvrščena pesem imela refren, ki se glasi: "Ti ne poznaš konjev." Resno, ne morem fucking verjeti, da se obe finalni pesmi skupaj zbrali samo malo več kot 6000 glasov, kar potrjuje, da je Ema vse bolj kot slovenske volitve. Večina gleda, nihče pa ne glasuje, pa se pa vsi pritožujejo nad rezultati. In predvsem ne morem fucking verjeti, da javnost še vedno tako resno jemlje nekaj, kar je v bistvu samo predtekmovanje za drugo, malo večje tekmovanje, na katerem je eno leto zmagala Bladata ženska, drugo leto pa migranti s firma Gospodar prstanov. Dajmo se malo sprostiti, ljudje, no. Slovenci Emo jemljemo absolutno preveč resno. Ker če je Ema tako resna zadeva, a moramo pol zahtevati še državne penzije za zmagovalce kmetije in bara? Imeti Emo za legitimno glasbeno tekmovanje je kot imeti igre brez meja za olimpijske igre. In ko smo že pri zmagovalcih, ker je izbor potekal na nacionalni televiziji in ker nimamo pravice predvajati zmagovalnega nastopa, vam lahko približno orišem, kako zveni letošnja zmagovalna pesem. To je bilo zdaj precej bizarno. To je bilo malo bizarno, ne? To je bilo zdaj malo bizarno. Ne, če smo čisto skinila, no. Jaz upam, da je bilo vsaj
tiste, ki niste gledali, da ste videli, kako je bilo. Ne? Yo! To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!